Svet županov o drugi fazi Ceroda, festival Frankinje v Sevnici, škupanje pri Nemaničevih. Lepo pozdravljeni. Svet županov družbenic Ceroda je na današnji seji podprl predlog vodstva družbe Cerod oziroma predinvesticijsko dokumentacijo o izvedbi manjšega mehansko-biološkega obrata na zdajšnjem odlagališču v Leskovcu. Predvidoma naj bi naložba v zmanjšanem obsegu od prej predvidene druge faze Ceroda znašala 8,8 milijona evra brez davka. Hkrati so župani vodstvo javnega podjetja zadolžili, da poskrbi za ravnanje z odpadki med potekom izgradnje obrata, je na današnjem srečanju z novinarji poudaril novomeški župan Gregor Macedoni. In to bomo v prihodnjem tednu se odločili, da bi začasno skladiščali odpadke. Kar je pa bistveno sporočilo, pa je, da želimo, da se občanom, našim občanom, občin družbenic ne poveča cene na položnici. Kot naj bi se večini občanov po Sloveniji s 1. januarjem 2016 zvišala cena od 20 do 30%, dodaja. Poleg izgradnje MBO-ja bo Cerod 2 obsegal plinsko elektrarno. Vrednost kogeneracije je okoli 750 tisoč ocenjena, zato smo sklenili, da bi peljali kot ločen projekt in morda celo poiskali zasebnega investitorja. Želja županov je, da bi podjetje Cerod prevzelo vodenje naložbe in s tem njeno delno finančno kritje. V poštev bi tako prišlo morebitno najetje kredita brez poroštva občine. Na seji Ceroda se sicer vedno dotaknejo tudi odprave smradu. Te procesi intenzivno tečejo. Nažalost so nekatere strokovne predloge, ki so v juniju kazali že na pozitivne rezultate v referenčnih laboratorijih v Nemčiji, Italiji in tudi v Sloveniji, pokazali, da smo pa na področju učinkovitega delovanja čistilne naprave, so te kriteriji preseženi. Zato rešitve niso podprli. Odprava smradu je tako ločen projekt, ki jim ostaja sočasno z drugim delom naložbe. Sledi pregled drugega dogajanja. V Združenju rejcev konj slovenske hladnokrvne pasme so na šentjernejskem hipodromu pripravili prvo veliko državno razstavo konj slovenske hladnokrvne pasme. Med rejci iz vse Slovenije so odbrali približno 50 najboljših plemenskih žrebcev, prek 130 kobil z žrebeti ali brez in precej podmladka plemenskih živali. Skupaj so tako razstavili prek 190 konj slovenske reje. Konje so predstavili že na sejmu, nato se je proti hipodromu odpravil sprevod vpreg in jezdecev. To mora biti človek počaščen, da dotlele prideš. Saj jaz tako mislim, no. Zato, ker živimo s konjem, pa da ga še pokažeš lahko, ne samo za sebe. Ste ga zelo pripravljali? Ja, močkega pa moraš. Konjerejci so razstavo vzeli zelo resno. Videli smo zanimive vprege. Smo se tudi mi pripravili za tale rimski voz, ki se imenuje kvadriga. Tu so imeli že Rimljani za bojevanje. Na hipodromu so slavnostno odprli razstavo in ocenili najlepše konje. Prišli so tudi rejci iz Hrvaške in z avstrijske Koroške. Pripeljali smo, bi rekel, dva žrebca, enega starejšega, enega mlajšega, tako predstavimo, bi rekel, dva različna tipa norikarja, enega bolj modernega, enega takega, ki je pač vedno bil. Na razstavi v zibelki slovenskega konjeništva so predstavili vso uporabnost konj in izdali priložnostni katalog. Slovenski hladnokrvni konj je v določenih krogih ni tako popularen, ljudje ga ne poznajo. In mi smo želeli s to razstavo več muh na en mah zadeti. Pokazati prvič to, da je slovenski hladnokrvni konj zelo lepa pasma. Primerna za rejo pri nas, hkrati uporabna za vprego, delo in ježo. V združenje je sicer včlanjenih več kot 360 rejcev, ki v svojih hlevih redijo dobrih 3000 živali. Zaradi trgatve, ki so jo vinogradniki letos začeli 10 dni prej kot v povprečnem letu, je bil 5. festival Modre Frankinje na Sevniškem gradu deležen bistveno manjšega obiska. Morda je vzrok tudi v visoki vstopnini, ki pa jo je bilo možno unovčiti na stojnicah. Festivala se je udeležilo le 14 razstavljavcev, ob vinarjih, šerokodelci in priznani gostinec Šentjanža. Jubilejni festival je sicer pritegnil precej manj gostov od pričakovanj, je pa v teh letih dosegel namen glede prepoznavnosti te vinske sorte, ocenjuje prireditelj, to je zavod KŠTM.
V letošnjem letu smo se celo dogovorili, da 25.9. Vsi ti, ki imajo 5 najboljših vinarjev, so prisotni tudi v Unionu na dogodku, kjer promoviramo prav Modro Frankinjo. Bili so v bistvu povabljeni, nismo sami iskali dogodek kot tak, tako da se že potem vidi, da je prepoznavna Modra Frankinja. Od letošnjih 80 vzorcev poslanih na ocenjevanje za festival je naziv šampion dobila Frankinja Jerneja Žarna z nemške vasi. V vsakem primeru festival Modre Frankinje dela nekaj neverjetnega na tem področju. Če se to ne bi zgodilo, mislim, da bi bilo potrebno veliko več časa, da bi ta trend rasti prepoznavnosti Modre Frankinje bil počasnejši. Slabšakovi s Telč imajo enologa Francoza, zato uspevajo s svojimi vini na tujem trgu, kar je sicer redkost za vinarje dolenjskega vinorodnega okoliša. Modra Frankinja prodira lepo v tujino in tudi ostala vina. Mogoče malo manj vina, katera imajo višjo kislost. Slovensko vinogradništvo je kljub takšnim prireditvam, kot je Sevniški festival Frankinje in različna druga ocenjevanja, v primerjavi s tujino neorganizirano in nerazvito. Po novem pa se bodo soočali še s kvotami za obnovo in širitev, ki jih napoveduje evropska politika, opozarja vinogradnik Janez Pirc. Nemaničevi z Gornje Lokvice pri Metlikin so se pred leti odločili njihovo staro zidanico pokriti s slamo. Ker pa je priprava slame za streho zamudno opravilo, so jim na pomoč priskočili sorodniki in prijatelji. In tako je nastalo škupanje, ki je preraslo v enkraten etnološko-kulturni dogodek. Letos so ga pripravili že 14. Zbralo se je okrog 200 ljudi, ki so se že v jutranjih urah lotili česanja slame in vezanja v snope. Med njimi smo srečali tudi evropskega poslanca. Pa jaz to še bi rekel, da obvladam, čeprav tega že dolgo nisem delal, ampak smo še delali v mojih mladih letih, v moji vasi oziroma pri nas doma. Večina pa se je škupanja naučila pri Nemaničevih. Letos je delo hitro potekalo, se je bila letina dobra, ržena slama pa lepa, čista. Morda je slame malo manj kot lani, bo pa škupe bo pa več. A še vedno premalo. Oto Nemanič je namreč eden redkih mojstrov, ki znajo pokrivati strehe slamo. Povpraševanje je vedno večje, takšne kritine pa ni v trgovini. To, ki je zdaj češajo, je pa zmenjeno, da gremo v kamp pod zemelje, ne 3 hišice pokriti slamo, tako da ta bo takoj prešla. In še je nekaj zainteresiranih, tako da ne vem, koliko bom pol slamo, najbrž da ne bi imel svoje. Lahko bi sicer posejali več rži. Posejati in požeti ni težko, pravi, a priprava škupe je zamudno delo, ki se ga strojno ne da opraviti. Na strojni način bi šlo, da sem jaz star 25-30 let, pol bi razvijal stroj z nekim inženirjem. Ker sem pa prestar, pa v to ne grem. V tujini si pomagajo z impregnacijo slame, kar pa Nemaniču, ki je nedavno s takšno francosko slamo pokrival streho v Belgiji, ni všeč. Prepričan je, da je na star način pripravljena škupa najboljša, saj strup ne sodi v ekološko streho. Zato upa, da se bo še kdo lotil sejanja rži, potrebne tudi za izdelavo peharjev. To današnji sodobnem času, kar Ribničani prodajajo iz neke trave, vrag vedi odkod iz Kitajske, ni. Kdo se razume na to, vpraša, čuj, a je to res ržena slama. V prekrasnem sončnem vremenu se je minuli konec tedna tradicionalnega pohoda za srce, že 18. zapored, udeležilo okoli 200 pohodnikov, ki so na ta način opozorili, da je naše zdravje odvisno predvsem od vsakega posameznika. Pohodniki so se odpravili po 2 poteh, daljši Štukljevi poti z začetkom pod Trško goro in krajši Adrianičevi s štartom na Otocu. Pohod tradicionalno prirejajo v Društvu za zdravje srca in ožilja Slovenije, podružnica Dolenjska in Bela krajina. Nekako smo postali polnoletni in si domišljamo, da se je ta pohod res prijel. Da se je prijel, govori tudi udeležba, vsako leto imamo pač približno iste ljudi, ki se udeležijo tega pohoda, ki skrbijo za svoje zdravje.
Za nekoliko manjše število pohodnikov je bila kriva trgatev, a tisti, ki so prihodili pot po prelepi Dolenjski pokrajini, so bili na cilju v Krkinem športnem parku v Šmarjeških Toplicah zelo zadovoljni. Kdor je želel, si je lahko izmeril tudi krvni tlak. Zakaj se udeležujete teh pohodov? Zaradi družbe, zaradi gibanja, prijetnega okolja, pa fino zapolniš dan. Tako da je to nekaj tistega, kar je lepo. In bi bilo prav, če bi bil večkrat, ne samo enkrat na leto. Kakšna je bila pa pot, je bila naporna? Ne, na pot je bila taka za relaks, ne, lih prav za srce. Letošnji pohod so, tako kot vseh 17 doslej, pripravili v sklopu septembrskih prireditev ob Svetovnem dnevu srca, ki ga tudi po svetu obeležujejo cel mesec. Tudi slogan je za letošnjo leto zelo zanimiv, ker pomeni za zdravje srca vseh in vsepovsod. To pomeni, da se želi na ta način še bolj osveščati ljudi. Svetovni dan srca praznujemo konec tega meseca, in sicer 29. septembra. Da športno igrišče v Trebnjem dobiva novo podobo, s čimer mu dodajajo nove vsebine, smo že poročali. Po 3 letih od začetka urejanja pa so se Trebanjci razveselili še nogometnega igrišča, ki so ga uredili na območju nekdanjega odlagališča odpadkov na Cvibljah. Nogometno igrišče so začeli graditi na pobudo nogometnega kluba Trebnje in na prostovoljni ravni ob podpori staršev. Uredili so ga na zemljišču v lasti občine Trebnje, vzdržuje pa ga nogometni klub. Mi smo morali pripeljati gor 160 kamionov nove zemlje, da se je samo zemljišče izravnalo dovolj, da smo lahko na njem zgradili nogometni stadion. Potem pa je naslednja faza je bila pa, da se uredi sama travnata površina. V 2 letih so jo uspeli urediti do takšne mere, da lahko na njej igrajo nogomet. Predtem pa so morali zadostiti minimalnim pogojem za pridobitev licence za izvajanje nogometnih tekem. To nam je tudi uspelo, s tem, da smo igrišče ogradili tako, kot je potrebno, z vseh strani. Zgradili smo garderobe za domače in gostujoče igralce, izgradili smo garderobe za sodnike, garderobe za delegata in to je potem bil minimalni pogoj, da lahko imamo zdaj uradne tekme in kot rečeno, ta vikend je bila prva uradna tekma, na kateri smo visoko premagali Svobodo iz Ljubljane. Klub sicer deluje od leta 2009, prve tekme so odigrali 2 leti pozneje. Začeli smo leta 2011 z dobrimi 50 člani, ta trenutek jih pa presega 120 članov. Imamo vse selekcije od U7, se pravi otrok 7 let, celo imamo eno selekcijo, ki je v vrtcu. Prihodnje leto bodo imeli tudi kadetsko in mladinsko selekcijo, dodaja. Do izgradnje lastne infrastrukture so sicer uporabljali igrišča Mirenskega in Ivanškega kluba. Še ostajamo v svetu nogometa. Nogometaši novomeške Krke so odigrali že 9 tekem letošnjega državnega prvenstva. Nekaj odmevnih zmag na gostovanjih in nekateri nepričakovani spodrsljaji doma so dovolj, da trenutno zasedajo zlato sredino lestvice. V zadnjem krogu so na domačem stadionu Portoval gostili najbolj vročo ekipo lige, Ljubljansko Olimpijo. Do polčasa gledalci niso videli zadetkov, na koncu pa so Ljubljančani zaslužno slavili s 3-1. Danes je bila Olimpija premočna, zmagali so, ne da naši fanti so pustili v vsakem primeru srce in dušo na igrišču, sem to danes ni bilo dovolj, oni imajo par res izredno kvalitetnih igralcev in ta kvaliteta posamično je danes odločila tekmo. Na 4 domačih tekmah Krkaši v letošnji sezoni niso osvojili še nobene točke, kar je še posebej presenetljivo, če upoštevamo njihove uspehe na gostovanjih. Mi smo imeli 2 tekme dobljene, dobesedno tukaj doma, ki bi se lahko obrnilo v drugo stran proti Gorici, proti Kopru. Smo pa tudi 2 tekme, mogoče bi se pa tudi drugačno gostovanje lahko obrnilo. Tako da jaz mislim, da tukaj je predvsem slučaj. Jaz mislim, da bomo že naslednje 2 tekme dobili kakšne točke. Če odštejemo vodilni ekipi prvenstva Olimpijo in Gorico, je letošnja sezona izjemno izenačena, saj lahko že ena zmaga prinese dvig na lestvici za kar nekaj mest. Vsaka tekma je poglavje za sebe. Tudi danes, v določenem momentu, če bi se slučajno kako drugače obrnilo, bi mogoče šlo v drug tok, ampak vsak ga lahko premaga. Sedaj Novomeščane čakata domači tekmi, s tem odlična priložnost, da prekinejo rok stadionu Portoval. Najprej z Rudarjem, nato pa še s Celjem.
To je vse za danes. Hvala za pozornost in lep večer.